No, zdaj si bomo pogledali še eno vajo, kjer je ista zgodba, kakor pri vaji pritek na prsa ali pa pritek za glavo. Pritek za glavo smo že rekli, nepravilen gibalno vzorč, škodujemo ramenskemu sklepu. Recimo, če delamo trening za ramena, se pravi za ramenske mišice, predvsem za sprednji in stranski deltoid, pač gibalno vzorč spet gibanje v ramenskem sklepu in tukaj, če delamo zopet za glavo, za to srednjo aksilarno linijo, zopet silimo ramo, ramenski sklep v izpah in zopet škodujemo ramenskemu sklepu. Tako da gibanje je popolnoma enako, če delamo spredaj, pred glavo, samo ramenski sklep ni obremenjen in mu ne škodujemo, tako da se ramenski sklep ne obrablja. Tako da delati pred glavo, spredaj in ne za glavo. Tako da pač treba paziti, za glavo so vsi gibi za ramenski sklep kontraindicirani, tako da škodljivi. Spreden del ramena pač raztegujemo sklepno ovojnico in spreden del ramena se uničuje. Tako da se pravi, delate spredaj, gibi so enaki, tako če delamo spredaj kot zadaj, samo da pač spredaj je ramenski sklep neobremenjen oziroma ne škodujemo ramenskemu sklepu. Mogoče dobra alternativa, da se izognemo nepravilnem treningu ramenskega sklepa, je pač, da delamo potisk z ročkami, ne z palico, tako da dejansko tukaj dejansko ne moremo pač siliti ramenskega sklepa za glavo, je pač položaj lepo v liniji in dejansko smo v tej srednji aksilarni liniji ali celo nekoliko pred njo in ne škodujemo ramenskemu sklepu, tako da mogoče za začetnika bolj ustrezna vaja z pač nizko obremenitvijo in z ročkami, zato da se izognemo pač temu potisku za glavo.